ko gospodinja postavi košaro in pokliče malici, iz košare skoči maček, ki je pojedel vso hrano. Orači simbolizirajo plodnost zemlje in z simboličnim oranjem zaželijo vaščanom dobro jesenje. Ivan, mi smo klip prevzeli pred 10 dnevi, kaj smo se zadožili, tu smo napravili, še malo več, kot smo mislili. Gnara pa ostalo veliko več, ko smo ga imeli v proračunu. Zato tudi danes ključ vračam. Upajmo, da ga opet dobiti drugo leto, da se vidimo na postovanju z Dubovi. Jaz bi vas vse skupaj pozdravil, lepo. Naj povem seveda, da res je letos bilo izredno leto in enostavno se ni dalo speljati ne karnevala, ne drugih stvari. Zato seveda smo na nek način vseeno pri občini pristopili, da simbolično nabimo prevzem oblasti in tudi simbolično, da vrnete ključ in pa zastavo. Mislim, da je bila letos priložnost, da ste posneli film in pa druge stvari, pač karnevala ni bilo, vendar ne glede na to je prav, da ta tradicija ostaja. Verjamem, da vse tisto, kar ste obljubili, niste naredili, predvsem bistveno manj ste spili pa pojeli, ampak ne glede na to, jaz mislim, da zato je tudi več denarja ostalo v blagajni, ker ti ni bilo reprezentanc in ostali stvari. Sam osebno vam želim, predvsem, da bi bilo leto uspešno, da bi to, letos niste zimo pregnali, ampak upam, da ste pregnali korono in da bi drugo leto se dobili v drugačni, večji sestavi in seveda, da tudi karnaval ponovno izpeljamo tako kot je. Vsem vam želim veliko zdravja, ostanimo zdravi in srečni. Hvala. Za dobro letino. Za bilo leto. Mi smo se letos prvi rešili korone. Zdaj bomo pa tega koronkata pokopali v ožjem družinskem krogu. Poudarim, da seveda na občini Brežice podpiramo to tradicijo. Konc koncem pustni karneval je za nas tudi kar ena etnografska pomemben dogodek v februarju. Žal v letošnjem letu ni bilo možno organizirati povorke in pa ostali stvari, vendar kljub svemu sem vesel, da so vsaj določene stvari simbolične bile, kot je bil prevzem v oblasti in pa seveda tudi zdaj zamenjava ponovno zastave in pa ključa. Seveda letos ni bilo možno narediti dogodkov, je pa so bile pa priložnosti za druge stvari, da se lahko naredi kakšen film, da se razmisli kako naprej in pa seveda, da se tudi preko spleta dokaže, kako lahko se ustvarjajo maske in podobne stvari. Tu so se v društvu dobro organizirali in jim seveda se zahvaljujem, čestitam jim za to, kar so naredili. Predvsem jim želim veliko zdravja in da bi drugo leto se srečali ponovno v takšni obliki, kot je bilo v preteklosti, z povorko in pa z vsemi aktivnosti, ki si jih že močno želimo.